Knjiga sodnikov, 11. poglavje. Jefta, Gileadec, pa je bil močan junak, bil je pa sin nečistnice. In Gilead je rodil Jefta. Gileadova žena pa mu je rodila otrok, toda ko so sinovi te žene dorasli, pahne jo Jefta od sebe in mu reko: Ne boš ti dedoval hiši našega očeta, ker si sin postranske žene. Tedaj zbeži Jefta pred svojimi brati in se nastani v Tobski deželi, in zberu se k njemu postopači in so hodili za njim. Za nekaj časa pa so se vojskovali Amonovi sinovi z Izraelom. Ko so torej začeli Amonovi sinovi vojsko z Izraelom, se napotijo gileadski starešine, da pripeljejo Jefta iz Tobske dežele. In rekel Jeftu: Pridi in bodi nam poveljnik, da se bojujemo zoper Amonove sinove. Jefta pa odvrne starešinam iz Gileada: Ali me niste vi sovražili in me pahnili iz hiše mojega očeta? Zakaj pa ste prišli k meni zdaj, ko ste v nadlogi? In gileadski starešine reko Jeftu: Zato smo se zdaj obrnili do tebe, da pojdeš z nami in se bojuješ zoper Amonove sinove in bodi glava nam, vsem prebivalcem Gileadu. Jefta reče gileadskim starešinam: Če me pripeljete domov, da se bom vojskoval z Amonovimi sinovi, in če mi je Gospod dal pest, ali vam bom glava. Gileadski starešine reko Jeftu: Gospod bodi med nami priča. Resnično storimo tako, kakor si govoril. Tedaj gre Jefta z gileadskimi starešinami in ljudstvo ga postavi za glavo in poveljnika nad seboj. In Jefta je govoril vse svoje besede pred Gospodom v Micpi. Nato pošlje Jefta sled do kralja Amonovih sinov in sporoči: Kaj imaš opraviti z mano, da si prišel k meni vojskovat se zoper mojo deželo? Kralj Amonovih sinov pa odgovori Jeftovim slom: Zato, ker mi je Izrael vzel deželo, ko je prišel iz Egipta, od Arnona do Jaboka in tja do Jordana. Zdaj torej mi jo povrni v miru. Jefta pa pošlje zopet sleh kralju Amonovih sinov in mu sporoči: Tako pravi Jefta: Izrael ni vzel dežele Moabcev, ne dežele Amonovih sinov. Temveč, ko so prišli Izraelci iz Egipta in potovali po puščavi do Rdečega morja in dospeli v Kades, tedaj je poslal Izrael sleh edomskemu kralju, rekoč: Dovoli mi, prosim, iti skozi tvojo deželo. Toda edomski kralj jih ni uslišal. Enako je sporočil kralju Moabcev, a ta tudi ni hotel. In Izraelu je bilo ostati v Kadesu. Potem je potoval po puščavi in obšel deželo Edomcev in deželo Moabcev in prišel ob vzhodni strani k pokrajini Moabcev in utaborili so se na oni strani Arnona. Toda v pokrajino Moabcev niso prišli, ker Arnon je meja Moabcem. In Izrael je poslal poročnike k Sihonu, kralju Amorejcev, kralju Hezbonu, in Izrael mu sporoči: Dovoli nam, prosim, iti skozi tvojo deželo do našega kraja. A Sihon ni zaupal Izraelu, da bi šel mirno čez njegovo mejo, ampak Sihon je zbral vse svoje ljudstvo in se je utaboril v Jahazu in se bojeval z Izraelom. Gospod pa, Izraelov Bog, je dal Sihona z vsem njegovim ljudstvom Izraelcem v roke in porazili so jih. Tako je Izrael zasedel vso deželo Amorejcev, ki so bivali v tisti pokrajini. In posedli so vso pokrajino Amorejcev, od Arnona do Jaboka in od puščave do Jordana. Tako torej je Gospod, Izraelov Bog, razdedinil Amorejce pred svojim ljudstvom Izraelom in ti hočeš zavzeti, kar je njegovo. Ali ni prav, da vzameš tisto, kar ti je dal posest Kamos, tvoj Bog? Tudi mi hočemo obdržati, karkoli je pred nami pripravil posest Gospod, naš Bog. Ali si mar kaj boljši od Balaka, Ziporjevega sina, kralja Moabcev? Ali se je on kdaj pravdal ali bojeval z Izraelom? Ker pa je Izrael že 300 let prebival v Hezbonu in po njegovih podložnih vaseh, in v Aroerju in po njegovih podložnih vaseh, in po vseh mestih, ki so poleg Arnona, zakaj jih niste pridobili sebi v tem času? Jaz torej se nisem pregrešil zoper tebe, a ti hudo ravnaš z menoj, da se vojskuješ zoper mene. Gospod, sodnik,
naj danes razsodi med Izraelovimi sinovi in Amonovimi sinovi. Toda kralj Amonovih sinov ni poslušal Jeftovih besed, ki mu jih je sporočil. Tedaj pride Gospodov duh nad Jefta in ta preide Gilead in Manase in Micpe v Gileado in od Micpe v Gileado preide proti Amonovim sinovom. In Jefta stori obljubo Gospodu in reče, če mi res daš Amonove sinove v roko, karkoli pride skozi duri moje hiše, meni naproti, ko se bom vračal v miru od Amonovih sinov, bodi Gospodovo in hočem to darovati kot žgalno žrtev. Tako gre Jefta proti Amonovim sinovom, da se bojuje zoper nje, in Gospod jih dal njegovo roko. In porazil jih je od Aroerja do tja, koder se gre v Minit, 20 mest, in tja do Abel Keramima v velikem poboju. Tako so bili Amonovi sinovi potlačeni pred Izraelovimi sinovi. Ko pa se vrača Jefta v Micpo v svoj dom, glej, njegova hči mu pride naproti z bobnicami in plesom. In ona mu je bila edinka, razen nje ni imel ne sina ne hčere. In ko jo ogleda, si raztrga oblačila in reče, ah, moja hči, hudo si me ponižala. Ena si teh, ki me žalijo, kaj te odprl sem svoja usta proti Gospodu in ne morem preklicati. Ona pa mu reče, moj oče, odprl si svoja usta proti Gospodu. Stori mi torej, kar je prišlo iz tvojih ust, samo da te je Gospod maščeval nad tvojimi sovražniki, Amonovimi sinovi. Še reče svojemu očetu, stori mi le to, stori mi le to. Pusti me 2 meseca, da odidem in pojdem dol v hribe in bom objokovala svoje devištvo s svojimi družicami. In ji veli, pojdi. In odpustijo za 2 meseca. In ona odide s svojimi družicami in joče nad svojim devištvom po gorah. In ko mineta 2 meseca, pride nazaj k svojemu očetu in on ji stori, kakor je bil obljubil. In ona ni spoznala moža. In prišlo je v navado v Izraelu, da so hodile Izraelove hčere vsako leto slavit hčer Jefta Gileadca po 4 dni v letu.